Torej danes Cvičkarija, začeli ste ob 12. stole etnološko tržnico, pa me zanima, kaj vse se danes tukaj dogaja. Danes se na tej tržnici predstavljajo rokodelci, ki predstavljajo dolenske izdelke in pa vinarji, kjer lahko zveste, kako se v bistvu pridela cviček, tudi kakšen ima okus, lahko malo probate. Drugače pa potem v podanskih urah pa pride tudi povorka sem, kjer pride mažoretke, godba, tudi cvičkova princesa, vinska kraljica in pa v sklopu te povorke bomo tudi obiskali parlament. Boste šli tja s cvičkom? Seveda. Mogoče pričakujete, kakšen bo odziv poslancov na... Ja, pričakujemo, da se bojo mogoče malo bolj sprostili, da bojo tudi mogoče kaj izpelali ste iz to stavko in tako, da se bojo kaj bolj špogajali s pomočjo cvička. Sicer pa vi vztrajno gradite to blagovno znamko Always Cvič, pa mogoče kaj več o tej... Ja, v bistvu to je naš slogan, ki smo ga izbrali leta 2005 in v bistvu predstavlja večerni del prireditve. Zvečer pa v bistvu koncerti, vstopnina je do 21. ure brezplačna, tako da obiskali nas bojo pa Bottom Line, Ana Popedan, Dan Day, Kingston, Mladi Dolenci, pa zabavali nas bojo tudi Kristin Predini pa Zlatko med pavzami. Torej vidimo, imate stolnico na Cviškariji, verjetno se predstavljate s cvičkom. Ja. Danes je festival cvička in s seboj imamo cviček, doma pa počevajo ostala naša sortna vina in pa predikati. Kako ste zaenkrat zadovoljni z odzivom obiskovalcev? Vidimo, da steklenice se kar pridno praznijo. Ja, na Vogalu je vedno največ ljudi, tako da se festival optimistično začenja. Kako je na cvičkariji letošnji? Pa, bom rekel, gre, cvička je dost, dober je. Bolj probavaš, boljše. Ja.